Torej, meni se zdi, da je kar cela Slovenija navijala za Slovenca, ki je tekmoval na olimpijskih igrah od Mr. Beasta. Jaz, ko sem to gledal, pa ko sem videl, da je Majstor dosegel drugo mesto, meni je bilo to nerealno videti. Da je Slovenijo reprezentu v enem videu, ki je dosegel tako po več kot 100 milijonov ogledov, pa da je toliko visoko stopničko dosegel, to je bilo insane. Tako da sem se odločil, da moram narediti intervju s tem modelom. Kako je prišlo do tega, da si bil v Mr. Beast videu? Leta 2019 se preselimo iz Virginije v Severno Karolino. In moj sin je bil takrat star 13 let, 14. In je rekel, ej, tukaj pa moj najljubši YouTuber živi, ne? Pa sem rekel, pa je rekel, da ga bi ful rad spoznal nekaj. Sem rekel, v redu. Pa mi je nekaj povedal, Mr. Beast, ok, prav v redu, ne? Pred približno 3 leti nazaj, malo potem, ko smo se preselili sem, smo spoznali Slovenca. No, njegova hčerka je pa tudi stara, mislim, da 15 ali 16 let mogoče. In je na Discordu od Mr. Beasta in je slučajno videla, da rabijo nekoga iz Slovenije. In je rekla, če bi njen oče šel, ampak ni smel, zato ker ni bil rojen v Sloveniji. No, potem je pa poznal mene, ne? In je rekla, in me je ta, se pravi, ta kolega me je potem poklical, rekla, ej, moja hčerka ima nek predlog za tebe, a bi šel na to, sem rekel, ne. Potem sem pa otrokom povedal, ne, pa so rekli, ne, poslušaj, to pa moče, to je pa enkratna priložnost, ne, ker spoh noben ne pride, karkoli, ne. No, tako je bilo to in sem se rekel prav, zakaj pa ne. In sem nam rekel takole, prvi klic je bil, ne, živo, jaz sem Matjaž iz Slovenije, so rekli, ja, ej, mi bo tebe kar izbrali, zato ker spoh noben ga nisem mogli najti Slovenije, da bi, a veš, da je tukaj v bližini, a ne, pa da je toliko neumen, da bi se spoh šel to igrati, ne. In so me poklicali nazaj, postavili par vprašanj, no in so rekli, no zdaj pa fino, zdaj pa kar pridite v soboto, se pravi čez 2 tedna, pridite bomo snemali. In bilo pa tako, da pridemo v soboto tja in so rekli, evo, tukaj nekaj strateška ga bo, nekaj boste delali, nič ne vam ne povema točno kaj. Torej, niso čist natančno povedali, kakšne igre bo. Zato, ker je ful, a veš kaj je bilo? Ker je taka velika produkcija, ne, in so probali omejiti informacije, koliko informacij pride ven, ne. In nam niso dovolili ne telefonov, ne da s kom govorimo, podpisali smo mogli ene 5 pogodb, ne, non-disclosure agreements, da v tem sploh niso smeli govoriti. Kako je pa potekala ta organizacija, kje ste spali, koliko časa je trajal? Se pravi, jaz živim v Charlotte in sem se vozil 4 ure zahodno in smo spali v študentskih domovih. In smo bili vsaki dobil svoj ključ od svojega študentska doma, svoja soba, vzmetnice okrog toliko debele, tako da smo se vsi zjutraj zbudili, nas je vse bolel, ne, nismo nahvajali na to. In je bil, oziroma cela stavba, ne, je bila zdravina samo za Mr. Beasta oziroma njegovo ekipo. Vsaki, se pravi, nas je bilo tam okrog 200, ne, ta prvi dan pa ta drugi dan, bilo je okrog 20 ljudi, ki so nam pomagali, kam je pa kako iti, ne. Vstali, lepa tako, da smo zjutraj vstali, smo se mogli preobleči v te pižamce, ne, in potem vdati svoj telefon stran, in smo čakali nazaj na avtobuse in potem smo šli na 3 različne lokacije v naslednjih 5 dnevih. A si jedu, ne, Mr. Beast, čokolade? Jede, a so dobre? Tako, recimo, če vzameš pocen gorenko, ko greš v Lesce, v njihovo trgovino, ki kupaš ta kilo čokolade, ne, una pocen čokolade, recimo takole, v redu. Za Ameriko zelo dobra, za nas, v redu, ne. A mi malo poveš, kako so izgledale scene na tem Mr. Beast tekmovanju? Ja, seveda. Se pravi, celotna produkcija, potem, ko smo to posneli, je trajala okrog 8-9 tednov, da so dali ogromno CGI noter, ne, se pravi, teh posebnih efektov. Recimo, ta prva, tam, ko smo tekli čez te prepreke, ne, na koncu ni bilo tistega nekaj, ker vidiš, da se 2 železne stene skupaj data, ne, to je bilo samo 2 penasti kocki, taki veliki, ne, ki so jih 3 ljudi držali in potem premikali počas na levo. Od te kocke naprej je bila pa plahta, črno blago, ne, ki se je potem, da so potem lahko te posebne efekte dali not, ne. Potem tukaj, ko smo skakali čez une skakance, ne, te gujselce, ne, je bilo, dosti padel mogoče 1,5 do 2 metra, ni bilo recimo 6 ali 7 metra, tako kot je bilo tam narisano, ne, ampak še zmeri, to, da si se malo ustrašil, ne, ker si stopil gor, če dol padeš, ni prav fino, ne, se pravi bila pena noter. Logostresov je bilo tako, kakor je bilo, no, mečevanje je bilo pa tako, da je bila samo črna soba, par belih, recimo kvadratkov, potem, da so to lahko vedeli, kako se kamere premika, pa naredili potem te panoje, ne. Zadnja fuzbol, ne, je bil pa, fuzbol je bil pa isti, samo na video je prikazan te x-i, ne, ki so bili na golu, da so bili čez cel gol, ampak niso bili, so bili samo za pol gola. In potem en kolega, ne, jo je probil gor brcniti, ampak je zadel ta x-a, ne, ampak če bi v mejh ratel, bi šlo to skos. Tako da je on se mislil dobro, ne,
Ampak na videu se vidi tako, da je čist follow. Ni čist follow, kar uredajo v Barcelone. Ok, hodov, kakšno sem imel pa razmišljanje med samim igram? Ha, no, kako bi vam povedal. Se pravi, pridem tja v soboto, ne? In potem v nedeljo gremo to in šprintamo in jaz sem potegnil, kako smo se sploh postavili na ta začetek, ne, bo tako, da je bilo 21 teh linij in potem, ko smo sedeli, na 170, 180 nas je bilo, ne, smo imeli tako črno vrečko, iz katere jaz si potegnil svojo številko pa črko, ne, in jaz sem potegnil 9R, kaj pomeni 9 rear, 9 vzade in jaz sem bil vzade za vsem na progi številka 9. In to začnemo laufat, no, ko mi končam, ne, pogledal roko, tukaj sem imel čist roko, čist vso v modricah, ne, ker sem se, da viš, gor držal na ono stvari, ne. No, gremo konc, to nas je ostal, pridem nazaj v tisto študentsko sobo začet, pokličem sina, sem rekel, jaz ne grem več, jaz grem domov. In rekel, zakaj, sem rekel, le, tukaj so ljudje stari 20 let, jaz sem 45, jaz tukaj nima kaj počet. Lepo, a si bil, si bil najstarejši, še povem? Mislim, da en mi je rekel, da je en bil 46. Ampak jaz sem bil zelo med najstarejšimi, ne. No, in kaj sem razmišljal, se pravi, ta prvi dan pokličem sina, se nekaj, se tega več ne grem, in je rekel, ne, lej, tukaj si pršil, saj čez prvi si pršil, noben ni verjel, da boš pršil čez prvi, jaz tudi ne, ne. Se rekel, dej, probi, obljubi, da boš probil. No, in sem potem sinu obljubil, da bom probil, in naslednjo jutro, ne, ki se zbudim, sem se zbudil, vse boli, kad koliko ne spiš dobro na unih študentskih domovih, ne, blazinah, jogih, in sem rekel, jaz hočem vedeti domov, tega se ne grem več, ampak sinu sem obljubil, da bom probil najboljše. In to je bilo to. Vse te lokacije, kjer ste snemali, a je bilo to vse bolj na istem koncu ali na veliko različnih koncih? Prvo pa drugo stvar, se pravi tek, pa potem te gusalce so bile v isti konjski farmi. Mr. Beast je kupil tako veliko farmo, tam so snemali tudi potem Squid Games, ne, prejšnje leto. Letos so bile te dve lokacije snemali na tukaj. Streljanje in lokostrelstvo je bilo na privatnem golf igrišču od enega človeka, ki je zelo bogat, naredil bogatstvo z, mislim, da je največji prodajalec vodnih smuč v Ameriki, tako. No, četrta lokacija, tam sabljanje, je bilo pa na tretji lokaciji, to pa sploh ne vem, kje je bilo, to je bila neka dvorana mehna, no, ta zadnja je bila pa zraven šole na dogometnem igrišču. Se pravi, štiri različne lokacije so bile. Kako bi je bilo sodelovati z Mr. Beastom pa z njegovo ekipo? Lej, ekipa so zelo v redu, ampak so zelo mladi, a ne? In zato, ker so zelo mladi, nimajo veliko izkušenj. Zgleda vse v redu, ko je videla narejena, ne? Ampak par stvari se jim je zalomil vmes. Mladi so, v glavu recimo, da jih zaposluje zelo okrog 100 ljudi, okrog 20 do 30 tesih so bili ljudi, ki so bili v prejšnjih videih, ampak ne zmagovalci, ampak videih, ki pač nekako so bili všeč, ne, in potem to zadelajo. Se pravi, Mr. Beast ima okrog 5-6 ekip, ki delajo različne videe v različnih časih, potem on je samo kot odgovorna oseba, reče, ja, to bomo delali pa to, ne, ampak nekdo drugi je pa zadolžen potem za video, za efekte, za snemanje, za zvok in tako naprej, ne. Ekipa je bila super, ogromno zelo prijaznih ljudi, ne, ki so veseli, da so sploh del tega, ne. Jimmy, ne, Mr. Beast je pa prišel samo, ker se snema in je potem šel delati druge stvari, ker je bil ful zaposlen, ne. Ampak je tudi recimo, ko je bilo fuzbola konc, sta on pa Chandler sta šla, ne, ostali trije so podpisali moj dres tukaj, ne, se pravi Nolan, Tarik pa Karl, ne, so podpisali dres in potem vidim, da Mr. Beast gre stran in rečem ta glavno producentu, ej, a bo on podpisal, oziroma pridem nazaj in rekel, ne, on je tako bolj intervantiran in on ni tako, da se bi ful družil z ljudmi, ne. Mr. Beast ni čist isti uživo, kakor je na kameri? Ne, lej, ne moram povedati, ja, ne, ko sem jaz govoril z njemu izven kamere, je bil čist tak, kakor je na kameri, ne. Zdaj pa, da ga bi jaz videl, da se bi družil okrog ljudi, pa da se bi zavrkal, a veš, pa imel svojo ekipo, to ga pa nisem videl, ne. A se boš v prihodnosti še kdaj, oziroma sploh imaš še možnost se družiti Mr. Beast video? Takole sem nam povedal, rekli so, da tisti, ki so zaslužili nek denar, oziroma so bili bolj na vidnih mestih, jih ne povabijo nazaj, da dajo šanso drugim ljudmi, ne. Zdaj, a se bo to spremenilo, ne vemo, zdaj vsi malo upamo, da spet so, se pravi, mislim, da biti prejšnji teden, da si spet vse poklical, pač njegova ekipa, ne, in so rekli, da spet rabijo ljudi iz tvoje države. In zdaj malo mislimo, da nas bojo mogoče nazaj povabili, da bo mi kaj pomagali s temu, ne. Ampak drugače, jaz zelo, zelo dvomim, da bomo spet kaj delali od tega, ne. Koliko ste bili pa plačani, da ste sodelovali na teh igrah?
Prvo so nam rekli, da vsak dobi $500, in, ampak smo toliko čakali med prvim in drugim temo tekmovanjem. Ne? To je pa Jimmy rekel, je rekel, zdaj pa takole, ker ste vsi toliko čakali, ne samo vi, ki ste čakali, ampak vsi ostali dobijo $2000. To se pravi, 2000 je bilo garantirano. Ne? Moja nagrada je, bom pa povedal tako, da sem jih zelo splačal vrže dol kovček za $10,000, ne? Ustavljen se pa ni. Ta nagrada sama, a jo še imaš? Oni so nas spodbujali, da vzamemo denarno nagrado, ne pa medalje. Aja, torej ta sama medalja je recimo manj vredna. Aja, ok, zanimivo. Kaj pa je, povej mi, eno najbolj zanimivo anekdoto, ki se ti je zgodila na tem tekmovanju? Tista žoga, ki si jo brcnil na zadnje, ne? Kao, da si jaz prišel k njemu, pa da brcnem žogo, pa ga fake, ne? Se pravi, da nisem brcnil, to ni bilo takrat, ki je bil on v golu. To je bilo takrat, ki so bili še X-i v golu. Tako da je tam prikazan, koliko je, da on se ni tudi premaknil, to ni bilo tako, ne? Se pravi, to je bil prejšnji kadr. No, glavno. Drugo mesto, stojimo gor na tem podijih, ne? In jaz dam svojo malce dol, da mi pač ljudje podpišajo, mi ste bili z gej stran. In potem jaz dam to majico producentu in reče mi, a bi ti lahko, da bi Jimmy to podpiše, ne? Je rekel, ni problema, bom. No, čez 4 dni pozdaj so 4 od nas povabili nazaj, da smo posneli reklamo za Feastables. In nas spet peljajo do tam, kjer je bila tarča, ne? In se malo zavrkavamo in imamo te čokolade, ne? In jaz pojem mogoče, sigurno 2 kile čokolade sem nekrat pojedel, ne? In potem zraven govoriš, ne? So vprašali, ej, a je ta čokolada ful v redu? In sem jaz rekel, veš kaj, jaz sem iz Slovenije, tako da je Gorenka ne boljša, ampak tole pa druga čokolada ne boljša, ne? In potem je Nolan rekel, je zato spodobil drugo mesto. No, in takrat se še zmeti zaprkavamo in do mene prinesijo zlato medaljo. 4 dni sem semal, ne, se pravi za reklamo, in Nolan reče, ej, a ti všeč tale zlata medalja? Sem jaz rekel, ne, silver is my color though. Se pravi, jaz sem to rekel 4 dni potem, in ona si potem zmontirala to video, kako da sem rekel tisti dan. And Slovenia gets silver. Silver is my color there. Jaz tega nisem takrat rekel, ker mi Karl dal to medaljo. Karl mi dal medaljo, ne? Ampak jaz tega nisem takrat tam rekel. No, v glavnem, mi smo zdaj 4 te, in jaz sem brez svoje uniforme, oziroma te pižamce, ne? In so mi dal drugo. In potem je prišel Jimmy, z Jimmyom poslamo to reklamo, in se je, in potem malo kaj gre stran, ne? In sem rekel, ej, Jimmy, ali lahko popišeš te majice? No, prejšnji dan je pa ta producent, ne, ki je vzel tole mojo majico, in je prekel, da Jimmy več ne bo podpisal nobene majice, zato ker je, ko je on dobil 80 milijonov subscribers, je podpisal 10,000 majic. In je rekel, jaz nobene majice želeno ne bom več podpisal, ker imam dosti tega, ne? Ja. Yeah. No, mi 4 smo li tam in je bil hvaležen, da smo prišli reklamo narediti za njega, in je rekel, no, zdaj bom pa vam 4 podpisal majico. V glavnem, in je, jaz imam edin, če vidiš tam nagor, ne, to, ki je tudi v mojem videu, MB je gor, se pravi, 1.4, ki je podpisal to majčko, ne? Ampak jaz sem pa edini, ki ima 2. Ok, Matjaž, če mi lahko zdaj še za konc poveš, kje te lahko moji gledalci najdejo, če te bojo hotel najdeti. Aha, no, lej, jaz sem zdaj naredil svojo stran, imenuje se mrslovenija.com, samo za šalo, ne vem točno, kaj bom naredil s to. Ko prej sem nekaj, imam ogromno zgodbic, ki so se mi dogajali čez razne leta, tako da mogoče to malo vključim to. Za enkrat imam 2 videa. En video, kjer se delam malo šalem sam sabo, ne? Ta drug video je pa ogromno ljudi Slovenije sem vprašal, kaj je to West Point. In jaz sem bil na radio televiziji leta 2004 s Sanjem Čolnikom kot večerni gost. In tudi to sem dal gor, da si lahko pogleda, kdor pa hoče. Zdaj, kaj bo pa v prihodnosti, pa se postimo presenetiti. Ok, no prav, a mi lahko zdaj še poveš eno sporočilo za vse Slovence, ki so te spremljali, pa ki so navijali zate? Ej, jaz sem resnično presenečen, da je to sploh prvič prišlo v novice, ne? Da so mi ogromni ljudi, ki jih poznam iz preteklosti, pa jih nisem videl že milijon let, pisali, pa rekli, wow, čist neverjetno, ne? Dobil par TikTokov, pa onih, a veš, memes, ne? Ja. Kako, jaz pa Dončić predstavljal Slovenijo, jaz nisem v tem rangu z Lukom, ne, Luka je Luka. Ampak sem vesel, ne, da sem dobil, veš kaj, ogromno podpore, no. Zelo malo, jaz sem večkaj mislil, ne, da bo s tem, ki sem bil drugi, pa nisem zmagal, da bi bili zelo razočarani, ne. Ker pa Slovenci smo malo nevoščljivi, ne. Ampak to, da je ogromno pozitivne te energije prišlo do mene v zadnjih
res dveh tednih. Jaz sem hvaležen, čist presenečen, pa res hvala lepa.